Zvok sirene reševalnega vozila nas vedno nadaste snobo, neprijetnimi občutki in skrbjo za sočloveka. Ko se na cesti zgodi prometna nesreča in nekdo potrebuje nujen medicinski prevoz, so vmesni člen med opazovalci in ponesečenci prav neustrašni zdravniki ter vozniki reševalnih vozil. Kajti vozniki reševalnih vozil so v nenehnem boju s sekundami, ki pri nujnih zdravstvenih primerih lahko odločajo tudi o življenju. Voznik reševalnega vozila lahko postane vsak, ki ima zdravstveno šolo, to je predpogoj. Precej adrenalinsko, jaz bom tudi tako rekel, moraš biti rojen za to službo, ker če nimaš, bom rekel, tistega, če ti ni to prirojeno, pol tega tempa, ko ga mi danes, bom rekel, živimo in delamo, se ne da zdržati. Ne. Predvsem pri nas je važno to, da prideš iz točke A na točko B. Varno, da nobenega ne poškoduješ. Ljubljanska reševalna postaja sodi pod klinični center. Ko dispečer sprejme obvestilo o nujnem medicinskem prevozu, delo razporedi med prisotne zdravstvene tehnike. V vozilu sta vedno dva, ob najbolj nujnih primerih pa se ima pridruži še zdravnik. V roku minute od prejetega klica mora vozilo zapustiti center v središču Ljubljane. V vozilu takrat že čakajo podrobnejše informacije o nalogi. Če je nujnost dovolj visoka, voznik vklopi sireno in modre luči. Adrenalinska nujna vožnja se takrat začne. Tveganja ne sme biti, ne more biti čim manj, ne? Ker vemo, da če povzročimo prometno nesrečo, smo avtomatsko krivi. Ne? Ker ta modra luč nam ne daje prednost, ker mi prosimo za prednost. Ne? In potem tisti človek zdaj lahko nam je odstopi, lahko pa ne. Zdaj, če imamo mi prometno nesrečo, ponavadi smo vedno v prekršku. Ali je to polna črta, ali je to križišče, ali je to semafor, rdeča luč, skoraj vedno smo mi v prekršku. Pacienta oziroma ponesrečenca damo na nosila, ga privežemo prav in pa tudi vsi ostali, zdaj zdravnik in pa spremljevalec tehnik, sta tudi pripeta, ker vemo, da je v primeru nesreče, če nismo pripeti, so lahko hude poškodbe. Ne? Dinamična vožnja mora biti, ne? Gremo pač hitro, predvidevani mora biti, pred semaforjem moram pač predvidevati, da je treba toliko pred začeti bremzati, pa tudi ovinki morajo biti temu primerni. Ne? V mestu je najbolj nevarno, zato ker vemo, da je ogromno pešcev, kolesarjev, motoristov, mopedistov, pa prometa vemo, da je precej tudi. Ne? Kar se tiče križišč velikih pa rdeče luči, je tako, moraš biti skrajno previden, pozoren, bom rekel, več kot 100%. Poklic voznika reševalnega vozila je zahteven in stresen. No vseeno pa lahko njihovo delo olajšamo tudi mi, vsakodnevni udeleženci v prometu. Po mojem bi mogli začeti ljudi izobraževati že v osnovni šoli, ne? Kakšno je obnašanje na cesti. Jaz mislim, da avtošola, ne? Mladim da premalo tega, ne? Ker tudi imam izkušnje, da se tudi avtošola ne umakne prav. Ne? Bistvo je, da če nekdo sliši reševalno vozilo, da ga ne zagrabi panika, ampak mora takrat biti, bom rekel, pozoren, da oceni, od kje reševalno vozilo prihaja. Je to za njim ali je pred njim, tako da zmanjša hitrost oziroma, če je možno, če dovoljuje cesta, da se na varnem nekje ustavi. Ne? Reševalno vozilo so dejansko prave male ambulante. Oprema predelanih transporterjev štirikolesnim pogonom je standardna. Na voljo je naprava za dodajanje kisika, aspirator, respirator, defibrilator, naprava EKG, vozilo prav tako omogoča hlajenje ob prevozu notranjih organov. Prostor je v zadnjem delu kombija seveda omejen, toda vseeno je lahko skrb za poškodovanca ali pacienta zelo učinkovita. Sestavni del reševalnega vozila so seveda tudi nosila, zaščitna oprema in potrošni triažni material. Voznika proti prizorišču nesreče usmerja navigacija. V modernejših vozilih je elektronske podpore pri navigiranju in posredovanju podatkov po nesrečencu še več. Medtem ko je vozilo na nujni vožnji, ga lahko ves čas spremljajo tudi v kontrolnem centru. Lejte, v naši službi je tako, da več je teh stopenj težnosti. Ne? Največji, bom rekel, stres so otroci. Še posebno, če imamo svoje otroke. Ne? In čim je kaj hudega, smo pa, bom rekel, tudi čustveno prizadeti. Zdaj, kar se pa ostalih ljudi tiče, se pa človek, bom rekel, z leti navadi in, bom rekel, otrdi, neke čustva pridejo potisnjena v ozadje.